Olimpijski plakati so od nekdaj sestavni del olimpijskih iger. Napovedovali so dogodek in svojo podobo odražali tako karakter države gostiteljice, kot tudi duh časa. In vedno se je zanimivo tudi z njihovimi podobami zapeljati skozi zgodovino, tako športa, kot tudi celotne družbe. Duh tega trenutka in svojega pogleda na olimpijske in paralimpijske igre pa so ujeli tudi otroci in mladi, ki so sodelovali na letošnjem natečaju za najboljši olimpijski in paralimpijski plakat. Dogodek ob zaključku natečaja se je odvil v Slovenskem olimpijskem izobraževalnem centru. Olimpizem kot filozofija življenja je tisti del, ki je mnogo več kot športni rezultati. Gre za povezovanje, spodbujanje vrednot, vzgajati, izobraževati mlade v boljši svet. Se pravi, da razumejo svet kot svet sodelovanja, svet prijateljstva, spoštovanja različnosti, inkluzije. In celostno v duhu olimpizma so v času letošnjih zimskih olimpijskih iger v Pekingu nastajali tudi marsikateri plakati. Poznali smo vse simbole, države, spoznali vse športe, spremljali tekme. Potem naredili smo oltar zmagovalcev slovenskih, navijali za njih in res v duhu olimpijskih iger počeli vse aktivnosti in dejavnosti. Olimpijskega skakalca Peter Premca narisala. Ker mi je ful všeč, ko gledam skakalce olimpijske. Prispelo je veliko resnično lepih in kreativnih izdelkov, skupaj kar 760. Tako da že izbor finalistov, kaj šele zmagovalcev, ni bil lahka naloga. Aktivno sodelujem pri izbiri umetni, predvsem pa želimo v bistvu pridobiti čim več informacij, kako nas otroci vidijo parašport, kako vidijo invalide in to nas je predvsem presenetilo, da poznajo prilagojene športne rekvizite in da jih so dodobra znali prenesti v neko grafiko ali pa sliko. Vedel sem, da rišem plakat, da ne rišem kar slike. In sem hotel prikazati, da je vse bolj tako, kot zgleda na plakatih. Ne? Hotel sem zajeti vso sliko olimpijskih iger. Šport kot sam mi je pač nek način zdravega življenja, pa pač zdi se mi, da sem nekako svoboden v tem načinu, pa pač sem želel to tudi povezati z ustvarjanjem, kolak to nekako upredmetim. Najprej sem skiciral z svinčnikom, nato sem pa prenesel na tablico in tam pač ploskovno narisal. Mladi so bistvo, na katerem gradimo svet, ne? In če bo mladi imeli to v sebi, ta olimpizem in pa vrednote le tega, potem mislim, da nam ne bo težko. Nagrada za zmagovalce je šolski izlet po njihovi izbiri za celoten razred. Tako zmagovalci, kot tudi vsi finalisti natečaja, pa bodo v mesecu maju doživeli prav posebno razstavo. Partner projekta Europlakat jih bo širši javnosti predstavil na velikih javnih oglasnih plakatih, še posebej v okolici vrtcev in šol, odkoder prihajajo.